Smo v Zidanici Colnar, trgatev se je začela, Matjaž in Janez mlajši. Povejte, kako je z letino, Matjaž? Letina je glede na leto zelo primerna. Sladkorna stopnja je v zadnjih 14 dneh zelo lepo narasla. Tako da letos, danes smo targali zgodne sorte, to se pravi beli pino, sivi pino, traminc, chardonnay. In v bistvu skupna sladkorna stopnja je na 92 eksenov, kisline se tam okrog 8 gramov na liter. Aha. Pričakujemo tako prijetno zakroženo belo vino. Seveda, belo vino, torej še ni za cvičak, ne? Ja. To je za belo zvrst. Aha. Katera vina boste imeli letos oziroma boste pridelali, ponudili? Letos bomo imeli roze, bela zvrst, glavni konj, tako kot zmeraj cviček, modro frankinjo, sortna vina. Lahko reče ta sezona oziroma samo leto? Začetek je zelo tak primeren oziroma zelo... Bilo je pestro leto. Ja, no, ampak vseeno, ne, glede na to, smo imeli na Dolenjskem kar srečo, lahko rečemo, glede vremena. Ja, sigurno, nekako, ker je za 1. maja kazalo, ja. Se snegom, ja. Pa s tisto... Pozebo? Pozebo, da se nadaljevalo zelo. Lepo. Lepo. Torej, vinarji ste zadovoljni? Trenutno je, da pokaže, kaj se bo pa. Hvala.